Jeste pripravljeni? Da vam pokažem. 3, 2, 1. Oh my god. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Danes je nedelja, ne? Kaj mi dva zdaj že razmišljama? Mami zdaj trenutno ni doma. In sva midva razmišljala, da bi neko darilo naredila za dan mater, ne? Ja, darilo, darilo. Boš ti pol mamici dal, ne? Samo ne vema še točno ko. Ljubi fajn, da mi ja malo to preiskama. Kaj bilo fajn? Razmisliš sem, ker je Sanja eno sliko zadnjič objavila gor na Instagram. Lijama pa nje in tista slikica je ful pri srci. In po vse verjetnosti bi jaz rad to dal tiskat samo ne vem kam. Neko slikico tako, da bi jo lahko naredil, da bi jo lahko dal na steno, ne? Ker kako imamo mi tu sten praznih, jejoj. Zaletelo se mi je, ne? Lijam pa če malo še bolan, malo šmrka, ampak ni koronavirus. Zaenkrat še, hvala Bogu. Točno tak. Te bomo pa mi jo zdaj nekaj poiskala na interneti. To bomo lahko mi jo dala tisto mamino najljubšo slikico sprintat, ne? Bomo mi jo to najdla. Zdaj, hvala Bogu, mami ni doma. Je šla pomagat, tako da mi jo imamo malo cajta razmisliti za toto njeno darilo, kaj bomo mi jo to naštudirala. Veš, kaj bomo najrejši naredila? Mami ima tebe tak hudo rada, da bomo kar tebe notri v pakl zavila, pa te bomo kar podarila, tak? Pa bomo rekla, mami, za dan mater, evo, imaš žobo. Boš rekel, za dan mater imaš mene, za nafujtrat. Špet razmetava šuhe. Zdaj zar totiga koronavirusa pa totih stvari, no, moraš iti kuj tak v trgovino. Evo pa treba nekaj najrediti prek interneta. Neko spletno strano, pa kaj takega, koje treba naročiti. Bomo že mi to zrihtali. Kar en cajt smo zdaj iskala tu po interneti, pa smo najdla neko spletno stranko, dejansko izdelujejo slike, kolaše, stenski dekorji, kolendarji. U Madonna. Lijam, pa še 30% popusta moja. Tu pa tu, To si pa zdaj gor vsekal tak, da joj. Se ne da jim bi kako reklamo delal, samo my god. To pa se splača, stenski dekor, da vidim, kaj imajo. Standardno. 3D, to tak lepo zgleda, ne? Ja, mama, eno slikico. Tu še lahko velikost izbereš. V bistvu lahko samo povlečeš sliko sem. To pa ja. Lijam. Mislim, da smo najdla darilo za mamico. Ja, pa še taka lepa ulka slikica bo. Ljudje, zale moram to snemati. Včeraj nismo nič kaj snemali, je bila nedelja. Mame pač ni bilo doma, ne? Cel dan. Kaj bomo te snemali, če ni bilo enega družinskega člana doma? Jaz linijam, smo malo čilirali, pa tak dalje. Danes je pa ponedeljek. Tisto, kaj sem vam včeraj pokazal za dan mater, je prišel že danes po pošti. Lej, tako. Opala. Kaj ni lepo? Ajde, pridemo do 2000 lajkov. To ti video lajkate, da bo 2000 lajkov, ker to je pa res najlepšo darilo. Samo dan mater je šele 24. Jaz mislil to, da bo poštar rabo malo dlje cata, da bo to prišel. Sem se pa kar hitro prepadali. Jaz se tudi slike ne morem nagledati. Da z Lijamom bomo pač mogla zelo malo improvizirati, pa izaj dati darilo. Gremo hitro. Sanja! Kaj? Hitro moram skriti, tole sem v sobo. Takle, zdaj še pa moram po Lijama iti. Nič, kje Lijam? Lijam je, tu ne bomo gledala, jaz sem pa. Rišanko, gledaš! Risanko, gledaš. Ja, lepa risanka, ne? Pridi, nekaj te rabim. Kdo je to? Ta. Ja, mami je to, mama. Ja, ne? Koliko je to vulko. Jaz nisem mislil, da bo to tako vulko. Mami? Ja? Lijam ti je nekaj prineso. Ja, letim. Lijam. Ja, ne? Ja, ne? Malo smo prehitra, za dan mater smo to naredila. Oh my god! Kje sta to našla, kako je lepo! Oh my god! Ful lepo, ful mi je všeč. Teta. Teta, ja, tak vulka, ja, ni podobna mami, ne? Zdaj še samo moramo najdeti plac, ki mu to obesli.
pixa.si, to potrudili se maksimalno resno. Niti najmanj si nisem pričakoval, da bo to tako hitro dostava šla skozi. Naslednji teden je dan mater, ne? Hitro, če je tako med sliko, jaz vam povem, ite, tule link njihove spletne strani spodaj, ali pa Instagram, naročite slikice, full easy je, cheese easy. Pa še 30% popusta imajo, dejansko. Zdaj bomo pa mi to lepo nekam obesli. Že imam idejo, lej, tule gor, nad. Tako so oni prikazali v dnevni sobi nad kaučom, bomo mi naredili isto bomo naredili. Popolno darilo. Liam. Za. I'm so happy. Zdaj pa gremo jest, mami neka že kuha, ne? Žanja joka, tako lepo darilo je dobila, da kar joka. Ampak malo tudi čebula pomaga, ne? Vsega malo. Samo čebula. Ja. Tako lepo darilo je dobila od sinčaka, ne? On je vse lepo zrihtal. Ja, Liam. Si dal mamici, ne? Zdaj smo se najedli, zdaj smo pa šli vunta na luft, kar je najbolj pomembno zdaj v totih cajtah, da smo čim več v naravi, ampak v naravi, ne v mestah, pa tam, ko se večinoma ljudi zbira. Nobene žive duše nikjer, narava, sveži zrak. Ti ko Rus, to kapo. Ja, malo prehlajen, ne, te pa boljši, da ga dol zaprejemo čist. Tak da ja, glede zaradi koronavirusa, so v Sloveniji čisto vse skup zaparli. Tu pa tam še kjera firma spoh dela, kar ni glih pametno. Da se tudi virus ustavi, je boljši, da se vse zapre, da nobenega druženja, nič več, ker na tak način lahko samo rešimo sami sebe pa ljudi okoli sebe. Mislim, da se kar vsi strinjamo. Tak da malo bomo mogli potrpeti, pa bo... Mami, pesek peha! Juj! Fajn, Jelko, na odav ne rabiš not predstavljati, ko samo dvigneš, pa samo gre na odav. Zdaj smo mi to muco sestavila, to zdaj daj v stran, zdaj pa muco sestavi. Kje je glavica? Kam dama glavica? Evo, it works. Ti mami pomagala, glavica primi pa, daj sem. Tak. Sardino, kak bi ti mačka skljela, če bi imela glavo tu spoda. Oh ja, še konjske noge, daj. Pa na glavo. Pes je tačke, takle spodaj. Taj mutant, Liam. Evo, pa je šla neka, je šlo spodaj. Evo, Liam. Tak pa je, ko daš Liamo se sestavljati. Oj, Liamček, Liam. Pusti tudi sestavljenke, ker to še za mene ni. Pridi, gremo se reši z avtami voziti. Tau je za naj, ne? To pa mami reš pospravila, tukaj je še celo. Z totimi sestavljenkami pa se nekaj mami špila. To mami dala, pa ne ona razmišlja. Mi da smo prepametna, zdaj sestavljenka. Gremo mi ja z avtom, vrum vrum. Kaj imaš to, Mercedesa ali Audija? Da je. Drifting. Gremo na ujinek. Evo, sparkirala sma. Bip, bip. Tako je pač zdaj potekali dnevi, ne, v karanteni. Notri v hiši kuhali, lačni, jedli, šli vunta se zluftati, pa prišli nazaj not pa spet počivali, ker ne vemo, kaj si bomo začeli, to je res. Te pa, Liamček, naredimo tudi slikico zdaj gor. Por mašina je pa red. Pa gremo samo še našraufat na steno. Bomo zdaj mi to, to bi tu podaril sesalec. Čaki zdaj. Znači to gre notri. Šrafnat na šrafa, pa bo. Evo, trenutek resnice je napočo. Ste pripravljeni? Da vam pokažem. 3, 2, 1. Oh my god. Kaj ni božansko lepa slika? V toto dnevno sobo se ful lepo ujame. Svetovno. Sanja. Sanja tam razve Liama Fojtra. Direkt koza nalaščena reta za to. Res fajn slikica, tak da... To je perfektno darilo za mamice, tak da, kjeri še ne vete, kaj bote mamicam podarili za materinski dan, evo, ideja, slikica, ko slikico poišete, hitro naročite na tej spletni strani, pixa.si, pa vam naredijo, pa prepeljajo po pošti, čisto enostavno. Mislim, da bo to zaenkrat za današnji vlog vse, hvala, da ste nas gledali, novi vlog prije kar malo, ker pač, kaj si bomo zdaj začeli druga, ko snemali pa uživali vsaki dan, to je pa to, pač. Uživajte, ne pozabite se naročiti na naš kanal, lajkajte in vidimo se kar kmalo v naslednjem vlogu. Čau!
diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over,